Vam je vse jasno, ne? Spet greva gasilcem na obisk. Po vsej Sloveniji gasilski domovi skrivajo lepo ohranjene starodobnike, ki jih gasilci ohranjajo v odličnem operativnem stanju in nekaj sva jih že shranila v video zapise ali drugače dokumentirala. No, tegale pa sam ohranjam pri življenju. Danes bo v tej zbirki dodala še dva lepotca. Oba Tama 5500, za katera skrbijo radmirski in mengeški gasilci. Pri Tamu so gasilski 5500 v promocijskih materialih prvič prikazali leta 1966. V leta 1972 izdani brošuri so predstavili model 5000 GD s pogonsko konfiguracijo 4x4. Za današnje razmere je bil dokaj kompaktnih mer, predvsem manjše širine in višine. Najprej sva se zapeljala do Radmirja, kjer je navdušen mlad gasilec Benjamin Sem povedal Tamovo zgodbo. To je tam 5500, letnik 1976, to je bila prva cisterna v Zgornji Savinjski dolini. Leta 1998 smo ga prodali povpratenemu društvu PGD Idrija oziroma PGD Vrstnik. Ko smo dobili mi novega Renaulta Midlinerja, no to smo ga leta 2016 od povpratenega društva kupili nazaj kot prvo, da je pač kot prvo gasilsko vozilo v Zgornji Savinjski dolini še vedno ohranjeno pri nas. Motor takoj vžge in pri tem relativno malo pokadi. Potem pa se že peljemo. Najprej je za volan sedel Jaka Akelšek, sam pa sem skrbno opazoval, če so pri vožnji kakšne posebnosti. Stari Tam navzdol leti kot strela. Menjalnik je čist nesinhroniziran, da mora ga vsako roko primiti pa zmat. To je kar za***no. Drugač pa gre. Ko je Jaka pripeljal nazaj, mi je prepustil vozniški sedež. To. Brez kupla je dvakrat, ga gre tudi. Ja, gre, samo vrš. Samo moraš pes počakati, pa čist pade mašina dol. Vedno uživam v teh starih Tamih, ker ti stari CF-ovi menjalniki odlično delujejo. Brez težav. Avto je poln, zaradi tega ga je treba vsaki prestavi nagnati do konca. A bo, ali? Odlične. To je vas manje. To je pa zelo star šofer.
Jaka je Tama po kratkem sprehodu zapeljal nazaj v garažo, Benjamin pa je zaključil zgodbo. Pumpa deluje brezhibno, cisterna je vedno napolnjena z vodo in lahko gremo takoj v akcijo, če je potrebno. V Radmirju sva se poslovila in se odpeljala proti Mengšu. Tam sta naju pričakala veterana Marjan Šinkovec in Stanislav Šimenc ter nama povedala veliko o Tamu 5500, ki je pri njih že od leta 1967. Tudi pri mengeškem Tamu vse deluje kakor takrat, ko je prišel iz tovarne. Še kip hebla ventilov sta kot nova. Marjan je zaprl pokrov in si obrisal roke. Tle imamo pa če malo stari opreme noter, ne? Tle je star rad, ročnik star, tukaj imamo pač neki cevi. Je povedal voznik Brane Vrhovnik, ki se nam je pridružil. Tukaj imamo še najstarejšo masko, to so vojaške maske iz druge svetovne vojne, ne? Smo kot eksponat obdržali. Noter imamo pa še tudi stari gasilski letale dihalni aparat, ne? Pa stare obveze za cevi, ki jih zdaj ne rabimo, ne? Brane je pognal motor in smo se lepo počasi odpeljali. Seveda sem si tudi tukaj priboril levi prednji sedež. Ročno. Čez gor na vrh je. Če imaš trebuh, lahko zakleneš volan. Super. Če mi še pube potegnete zadnji. Da se vidi, koliko jih je strah. Nisi za mane. Te pa smo se pa prevozili. Ne, pa tudi predsvijaš človeka, ki za volanama je koliko kjerkrat pelol in gor. Zdaj pa spet malo za mišice. Ja, to pa. Ja, more se premikati, se more skozi. Ja. To se pa ne premika, ti se pa bolj... Zdaj pa sam prosim, zdaj vidimo špeh. Ja. Dobro, da je še velik, to je pa velik pri mene, ne? Ja, ne, da imaš več moč. Super. Malo bom še šel, da mi ga ni treba tako nabiti. Ja, Evo ga. imaš torej dosti. To me je pa stric naučil, nikoli z menjalnikom na silo. Ne, to je treba zmeraj lepo. Z Branetom sva se zamenjala, ko smo se odpravili nazaj proti gasilskem domu.
Ja, čujem. Evo. Vajeno ga je parkiral, poveljnik Gregor Tomažin pa je povedal. Plan imamo, da bi naredili tukaj pred gasilnim domom v eni hiši, da bi ta naš veteran bil kot razstavni eksponat za vse občane in vsi, ki grejo skozi Mengeš, da bi lahko gledali tudi, kaj je noter v samem vozilu in pa tudi samo vozilo tako smerno. Gasilci niso samo varuhi naše imovine, ampak tudi tehniške dediščine. Hvala vam tudi za to, gasilci.